Toplo dobrodošli. Včasih je fino, da se malce pocrkljamo, a na da. Tako bomo danes združili drožaste miške, za katere običajno uporabimo pekovski kvas ali pecilni prašek. Mi pa bomo seveda uporabili droži. Pa kar začnimo. Potrebovali bomo aktivne droži, torej tiste, ki so v formi in puhaste. Ter jabolko, ki ga naribamo, pustimo par minut in nato užamemo. V skledi z metlico zmešamo vse sestavine. Mleko, droži, jajca, rum. Nato dodamo še sol, vaniljo, sladkor, naribano limonino lupinico, naribano jabolko in moko. Pustimo pokrito zunaj na toplem vsaj kakšnih 6 do 8 ur ali pa 3 ure na toplem in nato še kakšnih 12 ur v hladilniku. V kozici počasi segrejemo olje. Temperatura naj bo med 160 in 170 stopinjami in z žličko zmes polagamo v olje, ter miške zlato rumeno ocvremo. Nato jih položimo na rešetko s papirnato brisačko. Ta bo vpila odvečno maščobo, miške pa bodo ostale lepo hrustljave. Takole, dober tek. Te dišeče in še tople drožaste miške me kar vabijo, da jih poskusim. Kako so puhaste in mehke. Krasne so. Lep drožast pozdrav in naj druži!